Drage gledalke in gledalci, tudi v novi sezoni bomo naredili vse, da vas ne samo informiramo in nasmejimo, ampak da vam tudi pomagamo. Zato bomo še naprej po Sloveniji iskali strokovnjake in profesionalce, ki vam bodo svetovali v rubriki Glas ljudstva. Več o tem, kako priti do naše pomoči, pa vam bo razložil naš vodilni raziskovalni mrh novinar, gospod Bojan P. Spoštovani gledalke, spoštovani gledalci, jaz si za veliko betave še bolj, ne. Tudi letos bomo v dobiki Glas ljudstva prvo pomagati vsem tistim, ne, ki nam boste pisali in zaupali vaše probleme, ne. Še posebej pa tistim, ne, ki nam boste nakazali oziroma pokazali, ne, da si našo pomoč tudi zaslužite, ne. Spodaj lahko vidite naš naslov in naše spletne kanale, ne, po katerih nam lahko posredujete vaše probleme, ne. Je pa res, ne, da meni prepošiljajo mele z večine naslovov na RTV, ne, tako da lahko pišete, ko bo želite, ne, pa bom jaz to slejko prepravil, ne. Okay. Osebno pa še raj vidim, ne, če vaše probleme objavite kar na anonimno, kjerkoli na internetu, ne, tudi niti treba veliko podatkov, ne vem, samo napišete kakšno zanimivost, ne, kakšen trač, ne, napišete, kaj ste sanjali, recimo, kakoli, ne, ni pomembno, ne, mi bomo pa iz tega seveda naredili nek problem in se potem še z njim ukvarjali ful časa, ne. Dobro, kdo pa so sploh ti ljudje, ki rabijo pomoč, ne, pa mi bo pomagal ugotoviti, da naš komentator, psihoterapevt, ne, seveda, doktor Roman, v Roman pozdravljen, ne. Ja, Bojan, lej, ljudje, ki gledajo televizijo, so po definiciji šepk. Se pravi, ženske in te fante, ki so odraščali brez močne očetovske figure in so jih na mesto klofut vzgajale kuharske oddaje in ameriške nanizanke. No, ampak Roman, ne, jaz si tako predvidevam, da bojo sem pisale sem babe, si vse ženske podzavestni želijo, da jim nekdo ukazuje, no, Roman, da jim nekdo svetuje. To je pač epicenter ženske želje, so pa tudi ljudje, ki so v resnici ekshibicionist. Motni ljudje, ki imajo neko bolno potrebo potem, da se spostavljajo, da se pojavljajo v medijih, ja, v televiziji in da imajo mnenje vsem. Tako je. Ja, interesantno, Roman, ne, odlično izhodišče, ne vedno se bi imel se kdo lahko prepoznal vsem tem opisu, ne, ampak žal je bilo to vse za danes, ne, dragi glavci, prišli za nam naslednji teden pa novi glas, ljudstva, z novimi strokovnjaki, ne, to takrat pa lepo zavite, da si zabili komentarje še bolj, ne. Ej, a ti se že cepil četrtič? Ne. Zakaj pa ne? Ker sem se subscribal. Ah.